Hej, a veste, da smo odkrili, da je tudi na slovenskih tleh čarovniška šola. In tokrat smo se odločili za družinski izlet, da to šolo poiščemo. Pridite z mano, si gremo pogledat. Odpravili smo se v Krškočaro in poleg tega, da bomo poiskali čarovniško šolo, bomo pokazali tudi, kako izdelati čarovniško palico iz naravnih materialov. Tako da, poglej do konca. V zadnjem času so se začele dogajati čudne stvari, tako da očitno je bila naša čarovniška energija, ki je bila tako zbrana, ki nas je bilo tako nakupno, tako močna, da so začele veje odpadati. Pozdravljeni pred vhodom v našo čisto pravo šolo, ki je Krškočaro. Si je tudi naša šola našla svoje zavetje, svoj dom, na razvalinah starega krškega gradu. V čarovniškem svetu poti nikoli niso kar tako enostavne, pa nikoli ne vodijo kar naravnost, ampak so vedno zavite, včasih nevarne, polne prepadov, čudnih ovinkov, spreminjajo se. Naša šola stoji na ruševinah starega krškega gradu. V teh Krškočara je čarovniške šole na slovenskih tleh. In če kdaj ne veste kam, poiščete znak in sledite. Gremo! Duh ljubezni kličem te! Fanta, dej da najdete eno vejo, da bomo naredili čarovniško palico. Čarovniško palico lahko naredite iz naravnih materialov, ki jih najdete v bližnjem gozdičku ali gozdu. Da najdete kakšno vejo, jo izrežete, imejte kakšen oster nož in če bojo to delali vaši otroci, bodite seveda zraven, da bo čim bolj varno. Nastaja čarovniška palica, da bomo kaj začarali, ne? Kaj bi pa vi začarali? Pot do Krškočara je primerna tako za otroke kot za odrasle, tako da priporočam, da se jo udeležite vsi, družinsko. Če imate pa manjše otroke oziroma tiste, ki tudi teže hodijo, pa imejte sabo kakšno nosilko, ker z vozičkom žal ni prevozna. S čaro pukvico si boste pomagali, boste ogromno stvari izvedeli in hkrati bo otrokom zabavno, ker zbirate noter take štemple. In včasih tudi mislim, da z mislimi marsikaj lahko pričaramo. Kar si mislimo, tudi lahko konec koncev ustvarimo, če imamo le dovolj volje. Kaj pa vi? Imate radi čaranje in čarovništvo nasploh? Vam je to zanimivo? Dejte napisati spodaj. Mi se pa gledamo spet naslednjič v Bolje za okolje. Čau, čau!